sem Daniel Vučić i igram za NK Maribor. Igram na poziciji veznega igravca. Nogomet treniram od svojega 8. leta. Za nogomet me navdušio moj oče. Moj vzornik je Cesc Fabregas, ker mislim, da je kot nogometaš popoln. Klubu se zahteva, da si na nivoju, ne, skozi celotno sezono. V reprezentanci pa se v bistvu kolikrat se zberemo, ne, na leto, moraš biti pa tisti trenutek v najboljši formi, tako da je neka razlika, ne, sam ti moraš biti v obeh, in v klubu in v reprezentanci na nivoju, ne, skozi. Najraje bi se poizkusil v tujini, pač če bi se dalo zbirati, bi izbiral kluba, za katera navijam, ne, Crvena zvezda pa Inter. Tako da ta dva kluba bi izbral, no. Zdaj pa če se ponuče kakšna druga sredina, ne, bi tudi s veseljem sprejel, če bi bilo v tujini. Izpostavil bi recimo pri sebi skok z glavo, kakšna agresivnost. To je sigurno velik plus za me, kot za celotno ekipo, tako da tukaj se bomo mogli, ne, dokazati čim bolj in čim bolj uspeti glede tega, ne, zastavljenega cilja, da osvojimo to prvenstvo. Pa razumem se z vsemi, zdaj ne bi posebej nobenega izpostavil. Mogoče bi zdaj izpostavil, ne vem, Stojanovića, pa Dodlaka, ne, ker smo že tle v klubu, smo tako v redu. Največji uspeh, finale državnega prvenstva z bravo publikumom proti Mariboru, pa za me tudi uspehno, da sem v tej reprezentanci. Zmaga, nič drugega ne prije upoštevanje.